Tam na začetku kubanske krize je John Kennedy domnevno rekel neko misel, ki sem jo imel stalno pred očmi v zadnjih tednih. Nekaj nemoralnega je takrat dejal svojemu svetovalcu, če človek ravna proti svoji vesti. Jaz sem, kot veste, tudi kot predsednik vlade prisegel v državnem zboru, da mu po svoji vesti ravnal. Rad bi vam povedal, da je moja odločitev, da vežem imenovanja 5 kandidatov za ministrice in ministre na zaupnico v državnem zboru odločitev po moji vesti. Morda bi bili moji osebni interesi, morda bi bili interesi stranke, ki jo vodim, morda drugačni od tega precej zahtevnega projekta v primeru, da zaupnico dobimo. Ker bi to pomenilo garaško delo brez nobene garancije, da bo tudi primerno ocenjeno in uspešno. Ampak o tem malo kasneje. Za to odločitev sem se po svoji vesti odločil zato, ker mislim, da je to najboljša med možnostmi, ki jih ta trenutek Slovenija ima za to, da se v tej politični jeseni, ne samo v Sloveniji, ampak v celotni Evropski uniji in globalni ekonomiji sploh, najboljše znajde. Pri tem moram takoj povedati, kaj je glavni cilj vlade, če bo zaupnico dobila. Glavni cilj vlade je, da stori vse potrebno, da Slovenija ostane v okviru zdravega jedra evroskupine. Glavni instrument tega cilja pa je železna fiskalna disciplina.